ustvarjamo pri likovni umetnosti, pri risanju rišemo črte ali pike, pri slikanju ustvarjamo ploskve, pri glasbeni umetnosti pa ustvarjamo s pomočjo tonov. Toni so si med seboj lahko zelo različni. Eni so visoki, drugi so nizki. Lahko so dolgi, lahko pa so kratki. Si pripravljen, da jih danes malce raziskuješ in s pomočjo tonov tudi ustvarjaš lastne melodije? Tone prikazujemo z znaki, ki jim rečemo note. Vsak ton, vsaka nota ima svoje ime. O tem se boste učili v višjih razredih. Note zapisujemo v notno črtovje. Torej tem črtam, ki jih tule vidiš zapisane, pravimo notno črtovje. In vsako pesem skladatelj, to je tisti, ki si neko pesem izmisli, zapiše takole z notami v notno črtovje. Glede na to, kje je nota postavljena in kakšna nota je, glasbeniki vedo, ali je ton visok ali nizek, ali je ton kratek ali dolg. V drugem razredu za tone še ne beremo not. Smo pa že prepoznavali višino tonov in njihovo dolžino s pomočjo narisanih predmetov. Se spomniš tega prikaza iz pesmice Botra jesen? Prisluhni mi in poskušaj prepoznati in se spomniti, kateri toni so krajši in kateri so daljši. Z očmi oziroma prstkom pa tudi sledi višini zapetih tonov. Botra jesen že v deželo prihaja. Si videl? Zadnji kostanček je narisan najnižje in zato se tudi z glasom pri njem postavimo nižje. Torej zapojemo nižji ton. Pri ustvarjanju glasbe torej lahko ustvarjamo kratke tone ali pa dolge. Lahko kratke in dolge tone menjamo med sabo in tako dobimo melodijo. Pri tonih pa lahko menjamo nizke tone ali pa visoke. Če je bilo moje igranje zanimivo, boš vesel povezave, ki ti jo pripenjam, preko nje pa lahko prideš do tako imenovanega virtualnega oziroma računalniškega klavirja, kjer lahko preizkusiš različne tone. Danes te vabim, da tone raziskuješ s pomočjo telih blob možicev.
Ne pozabi, da smo se pogovarjali o kratkih in dolgih tonih in o visokih in nizkih tonih. Zvoke iz možicev boš dobil s pomočjo pritiska z miško. Če boš z miško pritiskal na možica na kratko, boš dobil kratek ton, če boš pritisnil za dlje časa, pa boš dobil daljši ton. Če je možic postavljen nižje, dobiš nižji ton, če ga potegneš z miško višje, pa dobiš višji ton. Vklopljenega imaš lahko enega možica ali več možicev hkrati. Raziskuj, kakšne glasove oziroma tone ti ponujajo. Veselo ustvarjanje in raziskovanje tonov ti želim. Upam, da ti bo današnje glasbeno ustvarjanje in raziskovanje v zabavo. Ne pozabi uživati v glasbi in si dovoliti raziskovati. Srečno!